Prerok Ezaija, prvo poglavje. Prikazan Izaiju, Amozovemu sinu, ki jo je videl za Judo in za Jeruzalem od njih Uzija, Jotama, Ahaza in Ezekija, Judovih kraljev. Čujte, o nebesa, in poslušaj, o zemlja, kaj ti Gospod je govoril. Otroke sem zredil in povišal, oni pa so se uprli zoper mene. Vol pozna svojega gospodarja in osel jasli svojega gospoda. To, da Izrael ne pozna, moje ljudstvo ne ve. Gorje grešnemu narodu, ljudstvu, obloženemu s krivdo, zarodu hudodelcev, otrokom, ki popačano ravnajo. Zapustili so gospoda, zavrgli so Izraelovega svetega, odvrnili so se od njega. Čemu naj bi vas še tepel, koleg bolj in bolj odpadate? Vsa glava je bolna in vse srce medlo. Od stopala do temena ni nič zdravega na njem. Zgolj rane in proge in vedno novi tvori, ki jih ne iztiskajo in ne obvezujejo in ne mehčajo z oljem. Vaša dežela je pusta, vaša mesta so požgana z ognjem, vaša zemlja. Tujci jo požirajo vpričo vas in opustošena je že tako, kakor da so jo razdejali tujci. In Sionska hči je ostala zapuščena kakor koča v vinogradu, kakor hišica na kumarišču, kakor oblegano mesto. Ko nam ne bi bil Gospod nad vojskami zapustil ostanka, čeprav majhnega, bi bili kakor Sodoma, bi bili podobni Gomori. Čujte Gospodovo besedo, sodomski vodniki, poslušajte postavo našega Boga, gomorsko ljudstvo. Čemu mi množina vaših daritev, pravi Gospod? Sitcem žgalnih daritev ovnov in masti pitane živine, ter krvi juncev in jagnet in kozlov se ne veselim. Ko prihajate, da se prikažete pred mojim obličjem, kdo je zahteval to od vaše roke, da teptate moje veže? Ne prinašajte več ničevih daril. Kadilo mi je gnosoba. Ob mlaju in v soboto in kadar sklicujete zbor, ne morem prenašati krivice in hkrati prazničnega zborovanja. Vaše mlaje in vaše praznike sovraži moja duša. Zoprni so mi, težko jih prenašam. In ko iztezate svoje roke, skrivam svoje oči pred vami. Ko tudi mnogo molite, ne slišim, vaše roke so polne krvi. Umijte se, očistite se, odpravite hudobnost svojih dejanj izpred mojih oči. Nehajte delati hudo. Učite se delati dobro, iščite pravice, tlačenemu pomagajte, pravico sodite siroti, potezajte se za vdovo. Pridite vendar in razložimo si svojo pravdo, pravi Gospod. Če so vaši grehi kakor škrlat, bodo beli kakor sneg. Če so rdeči kakor karmezin, bodo beli kakor volna. Če ugodite in boste poslušali, boste uživali dobrote dežele. Če pa se boste branili in se upirali, boste pokončani z mečem, zakaj Gospodova usta so govorila. O, kako se je v nečistnico sprevrglo zvesto mesto. Polno je bilo pravice, pravičnost je stanovala v njem, a sedaj morilci. Tvoje srebro se je spremenilo v žlindro, tvoje žlahno vino je z vodo zmešano. Tvoji knezi so uporniki in tovariši tatov. Vsak izmed njih ljubi darila in hodi za podkupili, siroti ne sodijo pravice in pravda vdove ne prihaja od njih. Zato pravi Gospod, Jehova nad vojskami, Izraelov mogočni. Aha, tolažbe si dobim pri svojih nasprotnikih in maščeval se bom nad svojimi sovražniki in iztegnem svojo roko proti tebi, da dočista izžgem tvojo žlindro in odpravim vso primes tvoje kovine. In zopet postavim tvoje sodnike, kakor so bili prej, in tvoje svetovalce, kakor v začetku. Potem te bodo imenovali mesto pravičnosti, zvesto mesto.
Сион бо откуплен содбо и негови, ки се повърнео с правичностьо. Ампак отпадники и грешники бодо всих крати стърти, ин катири запусти Господа, погинео. Закай осрамочени бодо с причома ликовальских растов, ки сте их желели, ин рдечица вас облие заради вртов, ки сте их изволили. Кай ти подобни во сте храсту, ки му вене листје, ин подобни врту, ки нима нич воде. И најхрабриши бодо како предиво, и негово дело како искра, ин обоје бо горело скупај, и не бо никогар, ки би погасил.